tako dolg ima razstavljen in je temno, da je vsak Dragi ljubitelji umetnosti, zelo lep pozdrav v galeriji Domžale. Danes je v resnici velik dan. Pravzaprav je bil že včeraj, pri včerajšnjem, ampak danes je tisto, za kar se borimo v tem našem prelepem svetu, v katerem smo lahko deležni umetnin, kot jih vidimo na razstavi v galeriji Domžale. Naslov razstave Samadhi, upam, da je dovolj zgovoren, če kdo ne ve, kaj je to, bom nakratko razložil. Veste, to je taka jogijska asana, v kateri doživite vesolje. Jaz še nisem tega doživel, ker ne treniram joge, pa bi jo moral, ne. Marsikdo od nas, ampak nič druga. Kot vidite, Vera Trstenjak, naša slikarka, naša gostiteljica, tako rekoč, redno prakticira jogijske vaje. Ampak jogijske vaje s čopičem in platno. Veste, to je še nekaj božga, še nekaj več, še nekaj tistega, kar bo seveda ostalo. Ne glede na to, da se tukaj trudijo tole pobetonira, da imamo tamle na avtobusno postajo, pa da so nam podrli fontano, jo odpala nekam, pa da niso uredili, ne vem koliko časa že tam je, parkinga, pa ne vem kaj, pa politika, pa vse to pusti, brez veze. Tole, kar je tukaj noter, je v resnici naš tempelj. Je tempelj našega duha. Je tempelj našega srca. Nič drugega ne šteje. Lep pozdrav, Vera. Zelo sem vesel, da se je zgodilo vse tole. Pravzaprav je bila kriva korona, ali kako, ne vem. Ja. Mikrofon. Ja. Čist bliz ga moraš dati, da se usliša. Ja, mislim, začela se je ta korona, jaz sama kaj ne delam, ne? Ja. Sem rekla, ja, sem umetnica, bom ustvarjala naprej, ne? Videla kaj. No, najprej prve dni te korone sem se sprehajala skozi Domžale, prazne, mirne, en totalen mir je bil, nič avionov, nič avtomobilov, ker mi je kar pasalo. Samadhi mal, ne? Ja, ja. Razsvetljenje, nirvana. Sem bila čisto pomirjena, no? Pa sem mal fotografirala razne stavbe, secesijske, pa tako, čist tako, da vidim, ne, kaj bom pa s tem naredila. No, pa sem domov prišla, sem pa šla dol v atelje, pogledam, če imam dovolj platen, materijala, vsega je bilo dovolj in sem začela takoj ustvarjati, mislim. Tist, kar sem malo poslikala, te kulturni dom Franca Bernika, pa razna kužna znamenja, pa to mi je bilo tako eno vodilo, sem rekla, nič, bom pa šla po sledeh simbolov. Nekoč so bili simboli, ki še vedno stojijo, ne, ki vedno opozarjajo na nek čas, ki je bil tudi tako obupen, kot trenutno, ne, mislim, sam, da smo mi zdaj civilizacija, lahko mogoče to sprečimo, bomo videli, ne, stvar medicine. No, in okay, z vsemi temi informacijami pridem, grem v atelje in začnem kar ustvarjati. Polijem barvo po platnu, akrilno barvo, čakam, da se posuši in se nekako prepustim tistim barvam tam, kaj pa zdaj, ja nič, pogledam, kako pa zgleda kulturni dom Franca Bernika in ga narišem čist tako strokovno gor, a nekaj na krilju lahko rišeš iz svinčnikom. Pa mi je bilo pa to preveč strokovno, sem rekla, zdaj pa treba to prestaviti v nek svet domišljije, v eno drugo dimenzijo. In res sem začela barvati, korona je začela deževati po Berniku. In se je stvorila neka atmosfera okrog te stavbe,
Zdaj boste videli tukaj noter v galeriji, a ne? In to sem edin pogrešala, ker nismo imeli tega kulturnega kontakta. No, pa, ko sem šla na sprehode v Mengeško polje, sem pa te skicirala ta znamenja, ki sem jih potem prenesla, kot vidite tukaj na slike. In še mojega mačka sem portretirala, to je bil še zadnji portret njegov, ker je v istem letu umrl, ki je bil star 20 let. Ampak, ko sem ustvarjala, zjutraj sem komi čakala, jaz zgodaj vstanem, ampak komi sem čakala, da grem spet dol v atelje, da nadaljujem tist, kar sem včeraj začela. In to mi je strašno pomirjalo, en tak stik dober sem sama sabo dobila. Tako da nisem razmišljala o koroni. Če sem šla ven, kaj kupac, dala masko, roke razkužila, pravila upoštevala, ampak pol doma sem bila pa čist sproščena ob svojem delu. Ne. Komunikacijo sem imela s prijatelji, tako kot vsi mi, preko telefona ali pa čelo čez ograje smo imeli cele debate z sosedi in je kar nekako lepo šlo. No, in pa sem se spomenila malo spet, eni spomini so se vrnili nazaj v moj um, da smo pred 36 leti s kiparji v mojem bivšem vrtu ustvarjali kipe. Med njimi si tudi ti bil in razni drugi kiparji. Sem rekla, da pa to veliko vešla, bom spet to vključila v kompozicije slik. In bojo te kipi spet naprej živeli, ker eni so že strohneli vmes, ne, so čist propadli od vremena, eni so pa še ostali, no, tiste sem bolj pa vključevala v te kompozicije. In to je nastala ena slika, druga slika, do poletja, do avgusta, ker sem imela midva tist prvi intervju v vrtu, sem vsa ta dela postavila na stojala okrog hiše, bil je lep avgustovski dan, so imela simpatičen razgovor in oba so bila sproščena in tudi tisti, ki so tam okrog stali in poslušali. No, pol tega je bilo potem konc, začela se je jesen, so rekla, zdaj pa treba malo drugač to nadaljevati, ne več ponavljati te stvari, pa so pa malo bolj kozmično zašaltala, no, če tako tako rečem. Potem sem pa spet malo vključila planete, pa planeti, ki so kot covid planeti, ampak tako estetsko gledano, da je prijetno, da ni grozljivo. Ne. Če je grozljivo, bomo mi valjda sprečali, ne, mislim, upajmo. No, pa sem pa upozvala sem vrt, vsa ta živa bitja, ki živijo v našem vrtu, ki jih je toliko, ta minimalna bitja, mrovle, polški, metuljčki mali, ki jih ponavadi ne opažamo tako, čebele. Pa sem začela to skicirati, prenašati pa spet to na platno in vključevati naravo z vesoljem. Ne? Mi domujemo tukaj v tem vesolju, a ne? In imamo tudi to zemljo, ki moramo bolj trdno stati nad njo, a ne? In krati pa združen duhovno in materialno v smislu, da se stabiliziramo, pa da se prepustimo in da postanemo še boljši ljudje, če se le da, da se še bolj povežemo v pozitivnem smislu, a ne? In pomagamo en drugmu, da bomo dali tole situacijo skozi in upajmo, da bo ratalo. Kaj praviš, Jure? Ja, jaz bom za začetek bom povzel to, kar si ti zdajle vse naštela. Najprej si rekla, zaloge moramo preveriti. Tako da, prav, zaloge platan, barve, čopičev, trpentin, krili, čistila, itd. Ja, ja. Okay. Potem zaloga, rekel, ena dobršna zaloga srčne energije. Obvezno. Ja, ja. Potem stabilno mentalno stanje. Drži. Potem ne se dati vplivati od grobijanov, prostakov, unih, ki grozijo, ki si zmišljujejo, ki lažejo, propagando delajo itd. itd. Ne. Ok. Tako preživimo. Ja. Samo vklopimo
razmišljanje, če znamo šteti, preštejemo, če znamo brati, preberemo. Vse o COVID-u, vse o krizi, vse o katastrofi, vse o, ne vem, plus, seveda, upoštevamo vse simbole, ki so kadarkoli nastali v našem prostoru in obstali. To, kar si ti naredila, ti si zabeležila vse to, kar še vedno nekako stoji ali pa še vedno obstaja in je v resnici zelo pomembno. Vse te stvari so tiste, ki nam na nezaveden način gradijo naš duhovni prostor. Plus, če čist na konc tega povzetka, ne, kozmos in mikrokozmos. Jaz sem bil, se pravi, že ko sem prvič videl verjene slike, ko me je povabila, nisem mogel verjeti, ne, da se v tem času lahko umetnik posveti enim bitjem, ki jih sploh ne opažamo, ki mislimo, da jih sploh ni med nami, razen, kada nam bojejo solato, pa kadar po kuhinskem pultu začnejo laufati mravlje, recimo, ne, pa vešče zvečer, pa kakšni komarje, pa tak, ne. Ja, ampak, a veste, vse to je, vse to smo mi. In mi smo z njimi in oni so z nami in tako naprej. In moram reči, da je Vera zbrala v resnici velik pogum, da se je na svoj način s svojim artizmom posvetila vsemu temu. Najbolj seveda mi je pa rekel ta asociacija na en čudovit film, ne, ki ga moram omeniti, to je film Larsa von Trierja z naslovom Melanholija. Melanholija je nastala v resnici po eni čudoviti grafiki, grafičnem listu, bakropisu oziroma grafiki, narejeni na bakreno ploščo z naslovom Melanholija iz 16. stoletja, kjer nastopa ena ženska v enih ruševinah in ima zraven same simbole, same take matematične, prvinske, semantične, semiotične in tako dalje, in tako dalje. Zelo zanimiva, zelo zagonetna grafika. Dajte si pogledati, pogooglejte, no. Albrecht Dürer, Melanholija. No, in potem Lars von Trier, Melanholija. Če še niste pogledali, prosim, pogledajte. Strašen film, apokalipsa. In tam nastopajo ta isti, ki nastopajo v verjenih slikah. Ampak Vera ni delala potem film. Vera je delala v svojem vrtu. Vera je delala v svojem srcu. To mene najbolj zanima, kako si uspela, mislim, kako naj rečem to. Ja, kako si sestavila vse te spomine, ker se mi zdi, da so te slike rekel kot eno tako rezimiranje skozi vsega tega, kar si že naredila. Ne? Kar si delala pred 30-imi, 40-imi, ne vem koliko leti, ne? In kar delaš zdaj in tako kot procesiraš to vsakdanje življenje, ki je na nek način odlično, po drugi strani pa naporno in nenavadno. Enostavno, kot si prej rekel, če se prepustiš čist sebi, da ne razmišljaš preveč o nekih teh banalnih drobnovijah, ki so nepomembne, so tudi pomembne, da obstane. In enostavno, to je kar samo po sebi nastajalo. Ker ni bilo veliko moje intervencije, no, ali pa je bila neka moja duhovna intervencija, ki se je upletala v kako jaz to rišem in slikam in katero barvo uporabljam. Enostavno sem kar vedela, zdaj moram pa to, brez da bi zelo veliko razmišljala. Ne. Bolj je bila to neka, kar si prej rekel, tudi meditacija ali pa kontemplacija
samega artizma. No. Glejte, ustaviti se moramo še pri izboru barv. Jaz mislim, da si izrazit kolorist seveda ne? In da pač govoriš skozi te frekvence, ki jih postavljaš na platno. Snovna svetlova ali pa snovne frekvence so malo drugačne kot svetlovne. Ne? Ampak vsejen, to, kar mi vidimo, ne, je tisto, kar ti namešaš ali pa uporabaš čisto, ali kakorkoli. Ampak preko ta orkestracija teh barv je v resnici zelo pomembna. In mislim, da imaš... Prav ste pazila, ne, da ta svetla barva, bela barva ali pa recimo rumena, da penetrira skozi uno barvo, ne, ki je na površju. Kot neko upanje za človeštvo je ta svetloba, the white light, ne, kot rečejo. To sem se pa ja trudila, ne, da ne bi preveč barve uporabila, ampak da skozi to penetrira ta bela svetloba, ki nam daje po mojem moč, tudi ko sem jaz slikala, je ta bela svetlava bila prisotna nekako, če lahko tako se izrazila, ne, v mojem umetniškem izrazu, ne, me pomagala, da sem cel cikl, prvi del in pa drugi del speljala, ne, do konca. Daj mi povej, a je zraven kaj glasbe? Od začetku je bilo, ampak zanimivo zakaj, ker kadar sem jaz slikala, je bil maček prisoten moj, ki je izjemno ljubil glasbo in to Beethovna, Mozarta, Chopina. In sem vedno zbirala te kompozicije, sem rekla, da bo maček primeru, da me pusti primer, da zdaj pa hočel naročiti, takrat te slikam, pa mi nagaja. Ne? Pa se je pa tudi zgodilo, recimo, da sem pozabila vključiti ne, naslednjo kompozicijo. Maček je bil takoj pozoren, kaj pa zdaj, kje pa je glasba, ne, sem rekla, počak še malo. Pa mi je pa začel nagajati, ne. Pa sem hitro tekla, vključila kaseto in se maček pomiri. In še on je mogoče meni tudi dejal neko energijo miru, ki je bil umirjen, ampak je bil že slabota, ki je bil star 20 let, ne. In sem mogla zelo paziti na njega. In se je tudi zgodilo, da je potem v tem poletju preminul. In potem, ko sem jaz slikala, nisem več glasbo uporabila. Rekla, takrat, ko sem jo uporabljala, bil maček prisoten, sva imela tako lepe trenutke ob ustvarjanju, je tudi on meni pomagal ustvarjati. Pa sem pa te druge stvari, ki so še bolj močne, bi rekla, brez glasbe ustvarjene. Sem se prepustila mogoče moji neki notranji glasbi, energiji, glasbi, kakor hočeš temu reči. Ne? Jaz vam zagotavljam, da je epidemije konc. To pa zaradi tega, ker je maček te svoje naredil, šel je v nebesa, zdaj tam seveda v samadiju pošilja dol te prave stvari. Ne sam šel, je s pravo glasbo v nebesa, veš, ja. Problem, ker ljudje nimajo prave glasbe. Tako, tako. Ja, ja, šel v nebesa. Ja. Ja. No, pa tu še ena koincidenca, takrat, ko sem končevala sliko z domžalskim znamenjem, ki je v, ob cerkvi, ne? Ti znan je tudi preminul en ježek, Janez, ti si videl tistega ježka in si rekel, ta bo pa umrl, drug dan je res umrl. Joj, kaj ne zdaj naredim? A veš, sam si nikjer probenga, vsi od doma delajo ali pa tako. Janez, lopato, jaz mi ježka pokopljam, ker imam eno družino ježkov tam, a veš, ker živijo že leta in leta. Seveda, da ta je pa kaj polizu na kakšne pesticide ali kaj tazga in revček je preminul. In ga jaz uvijem in globoko naredim jamo in ga pokopljam, zdaj že trava raste, zdaj že skoraj ne vem točem, kje je tis, ne. In potem tisto sliko, ki ni bila dokončana, sem pod znamenjem naslikala še ježka, sej tam ne boste videli. Tako je vse bilo neka koincidenca, neko, nič ni slučajno, mislim. In pa ti to da malo misliti in
ki je tudi ta, bi rekla, ježek iz moje mačke, briketke skupaj jedo. Pa sta oba pa. Lejte, tudi to, tudi ta jež je v resnici spremljava večnosti. Ja. Spremljava te neskončnosti, ki je lepo tkana v tvoje slike, skozi barve, skozi motive. Tako da, jaz ne vem, če bi mi dva morala še kaj govoriti. Mislim, da je najboljše, da seveda pogledate, pa pridite še. Bomo tukaj postavili v galeriji stole in lahko motrite, lahko se usedete in motrite slike, razmišljate. Mogoče bo kdo doživel nirvano, samadi, karkoli. Vabljeni seveda na ta dogodek, ne, ki ga boste vi ustvarjali s pomočjo slik. Ampak, preden midva zaključva na eno govoranco, tradicionalno vprašanje, domžalsko vprašanje. Se je sicer malo spremenil, ampak kaj je umetnost? Ja, mislim, da si me to vprašal že zadnjič, ampak še vedno, še vedno trdim, da je to pot do višjega zavedanja. Ja. Ste slišali? Umetnost je pot do višjega zavedanja. Glasbena, likovna, kakršnakoli. Hvala, hvala, Vera. Hvala tebi, Jure. Hvala za to čudovito darilo. Ko sem gledal te slike, mislim, da ta bela neutralna zelena, pravzaprav je v vseh religijah pravzaprav odsev duha. Vse religije imajo to barvo kot odsev duha. Da pa ni, da niso te žuželke tako strašljive kot pri Dirarju, je pa to tista ljubezen, ki jo Vera čuti na svojem vrtu do živega sveta v zemlji. In to se je preneslo in je tista toplina njena prisotna tudi v teh drobnih žuželkah, ki nam so včasih res nadlega. Drži. Hvala. Ja, lep pozdrav vsem v imenu še kulturnega doma, ki je seveda tisto sliko, ki je nastala z našim novnikom. Jaz mislim, da tudi mi kot ena kulturna inštitucija sevamo v ta prostor. Nekateri to čutijo bolj, drugi to čutijo manj. In jaz sem bila zelo vesela, da nas je Vera začutila in tudi vem, da rada prihaja v naš hram. Tako da tista slika je zdaj že naša skupna. Mislim, da bo ta slika tudi zato, ker je odmev enega obdobja, ki nas bo prav gotovo vse zelo zaznamovalo. Zaznamovalo pa zato, ker je zelo, zelo, zelo prelomno. Prelomno bo pa pravzaprav postalo šele zdaj, ko se bo morda s časoma pandemija poslovila in ko kulturo ne čakajo in umetnost prav lepi čas. Mi se ne damo. Mi se ne damo. Delamo naprej. Se eno sporočilo smo že objavili, ne, takšno. Ampak ne damo se seveda, če boste z nami vi. Če se pravi tisti, ki boste hodili na kulturne dogodke, obiskovali razstave, gledališke predstave, hodili v kino, hodili na koncerte, kajti mislim, da je bilo danes toliko lepih besed povedanih, kaj tam lahko dobimo in tudi dobimo, da je pravzaprav, jaz upam, da za te čase, ki so zdaj, da je kultura in umetnost nujna in da smo lahko samo veseli, da imamo umetnike, tudi takšne umetnice, kot je Vera tu v našem domžalskem okolju. In zato seveda iskrene čestitke ob razstavi, da je kar tako izven plana, ampak nič hudega.
ponovadi septembra še nismo začenali z razstavom, letos smo bili prav veseli, da ponovadi nitko in smo lahko hitro še v tale zelo prijeten in še kar topo vreme stisnili še to razstavo in sem prepričana, da smo s tem naredili res, res dobro potezo. Hvala Vera za slike, hvala za tvojo prezenco v našem prostoru in razstava je odprta. Hvala vsem vam. Pravi, da vam nekaj govorijo in zato ste tudi še enkrat prišli. Tako da veliko sreče vsem vam in da bo kmal te koronske situacije konec. Gracias.